This is Michael Bryce. I'm an executive protection agent. I've extracted my client. Če vas zanima, kaj je novega v kinu, kliknite ikono kanala in se naročite. Vsak teden pripravljava izbor novosti z kino sporeda in drugih filmskih dogodkov v državi, poleg tega pa tudi kratke video cene, video eseje in vse v Igri prestolov. Odslej tudi na spletni strani gledal bom. Is that Michael? I'm afraid so. Have a seat. It's been a long day. Potem, ko med Interpolovo zaščito pomembne priče umre večina agentov, morata moči združiti za prisežena sovražnika. V glavnih vlogah Ryan Reynolds kot elitni osebni varnostnik in Samuel L. Jackson kot priča na poti v Haag. Petdesetletna Marie Francine se je po razhodu z možem in problemih službi primorana priseliti nazaj k staršem. A življenje se ji spremeni, ko spozna Miguela. C'est génial. Là-bas. Bombica! Park, kjer živi Veveriček Sandy s prijatelji, nameravajo spremeniti v zabaviščni park. Vsa bitja morajo združiti moči, da bi preprečila uničenje. Za ta park se je vreden boriti. Sirs, I want to seek asylum in Finland. No way. This is my garbage film. Z berlinskim srebrnim medvedom za režijo nagrajeni film se v značilnem avtorjevem tonu leteva aktualne teme. V središče postavi sirskega begunca, ki je obupal nad birokratskimi postopki, in finskega gostinca, ki prav tako poskuša na novo zaživeti. Poleg obilice dogodkov in kratkih filmov iz festivala Videomanije boste na sporedu tudi dva odlična celovečerna filma namenjena najstnikom. Novi mulc in gospodična Nemite žit. Kinoteka se vrača po poletnem premoru. Glavna novost so nedeljske projekcije in ponedeljkov dan za počitek, ni pa novost, da bodo imeli ogromno odličnih filmov. V prihodnem tednu priporočamo za ogrevanje pred festivalom slovenskega filma ogled Dvojca na sončni strani Alp in Otroci z Petrička. Prvi je zabaven kratki film o tipični slovenski družini z eno posebnostjo, drugi pa srhljiv dokumentarec o otrocih, ki so bili odzeti staršem v vojnem taborišču Teharje in na silo prevzgojeni. Če v torek ne utegnete v kinoteko, si lahko dokumentarec ogledate tudi na spletnem portalu RTV Slovenija. To je vse za ta teden. Ne spreglejte kratkih video ocen instantnic in bodite na tekočem vsem o sedmi sezoni Igre prestolov. Tudi na spletni strani gledalabom.com.